Ja, zdi se mi, da smo slišani. Jaz osebno nikoli nisem naletela na tako gluha ušesa, da bi prav bila zatirana v tem pomenu besede. Mogoče tudi zaradi tega, ker nikoli nisem začela uvajati enih ful sprememb. Duhovniki in župniki in vsi vrhovni v cerkvi si mislijo, da nas slišajo in da hočejo delati v naše dobro, ampak včasih delajo tako, kot oni mislijo, da je za nas dobro, ne pa, da bi nas v resnici slišali. Mislim, da smo mladi v cerkvi slišani prek naših predstavnikov takrat, ko nas hočejo slišati. Mogoče pa ne vedno takrat, ko imamo mi kaj zapovedati. Ja, meni se zdi, da definitivno smo. Da včasih se mi zdi, da včasih pa popolnoma mimo udarjajo. Jaz osebno pač nimam takšne izkušnje, da se bi mi zdelo, da nas izključujejo iz tega. Pač sem spet naletela na veliko mnenj, ki so pač imeli stik z vrha, ki so spet želeli soustvariti eno prihodnost, pa mladinska pastorala pa pač. Ne vem, koliko konkretno upoštevajo glas mladih. Vem pa, da se včasih zdi, da v vseh korakih, ki jih dela katoliška cerkev, ni videti, da bi sledila v smeri mlajše cerkve, v smeri bolj zagnane, bolj vesele, bolj mladostne cerkve. Ja, meni se zdi, da upoštevajo, ker imamo pač veliko priložnosti, kjer mladi lahko povemo, izrazimo svoje mnenje. To so skavti, oratoriji, mladinske skupine, študentske skupine, pevski zbori. In to se mi zdi, da je že en tak ful dober doprinos. Jaz vidim prostor mladih v cerkvi vse posod, na čim večjih mestih, da smo čim bolj vpeti pač v vsa telesa, vsak zid cerkve. Povsod, razen tam, kjer je posvečena oseba, kjer je duhovnik, razen tam. Ni toliko najbolj poskrbljen za ljudi, ki imajo mogoče bolj naravoslovne talente, se pravi, ki se bolj ukvarjajo s tehničnim področjem. Za njih se mi pa zdi, da je še veliko prostora, ki ga mogoče moramo še odkriti. Kjerkoli. Pomembno je samo to, da nam vrhovi cerkva, župniki, duhovniki dajo zadosti odgovornosti in zaupanja in sprejetosti, da mi tu lahko naredimo, da mi smo sposobni to narediti. Mladi v cerkvi bi se mogli najti predvsem tako na lokalnem nivoju, v župnijah, da imajo prostor v vsaki župniji, da so sprejeti, pa tudi v bistvu na ravni študentskih skupnosti, v krajih, kjer študirajo, ker veliko mladih se v času študija preseli, da so tudi tam oskrbljeni in da imajo tudi tam priložnost soustvarjati cerkev. In na teh izletih so se velikokrat bratje z nami pogovarjali, imeli tudi kakšne debate na to temo in pol smo lahko nekako prišli sami pri sebi, a ne z njihovo pomočjo do tega, kaj sploh Bog si želi od nas. Ja, mi je recimo že pri izbiri gimnazija, ker sem šla na škofijsko klasično gimnazijo v Šentvidu, ker sem pač želela v nekako enakem okolju, kjer sem bila že v osnovni šoli, nadaljevati tudi v srednjo šolo. Pač definitivno me je. Predvsem so me spovedniki pač pri kakšnih teh prelomnicah v mojem življenju. Zdaj v zadnjih letih zmeraj bolj, ker sem bila pa mlajša, ker bi mogoče rabila več podpore iz strani duhovnikov, cerkve, nisem tega nikoli dobila. Definitivno je bilo veliko duhovnikov, ki so s svojimi besedami ali pa s pogovori kdaj poravnali naše poti, jih usmerili prav, ampak mogoče bi mogli narediti več na tem, da se mladi zavedamo, da so duhovniki in drugi tukaj zato, da nam pomagajo.